Dobrodošli na kanalu Boris Vene v videoseriji Coaching. Naslov današnjega: zakaj je priporočljivo imeti coacha? Moja izkušnja. Coaching izvajam že preko 30 let, vendar takrat še ni obstajal tako splošni izraz coaching kot danes. Takrat je bil coaching mišljen bolj v športnih aktivnostih. Morda je k temu dodatno botrovalo, da je danes kar precej zmede na tem področju. Ljudje ne vedo, kaj potrebujejo: svetovanje, mentorstvo, coaching, shadowing. No, v boljše spoznavanje omenjenega se nahaja link v opisu na mojo spletno stran, kjer so razlike med enim in drugim natančno razložene. Še opozorilo: čeprav, kot že omenjeno, imam več kot 3 desetletja izkušenj iz področja mentorstva, svetovanja, coachinga in tako dalje, je vsaka situacija unikatna in se je temu primerno tudi potrebno odzvati. To pomeni, da ne morem garantirati, da bodo vsebine delovale tudi v vašem primeru. Predvsem, ker je moj končni cilj pripeljati sogovornika do soočanja s samim seboj, do sprejemanja drugačnih ključnih odločitev in do osebne transformacije. Ker pa so poslovne neurejene situacije navadno le preslikava osebnostnih pogledov, nimamo poslovnih problemov, temveč osebne omejitve, ki se zrcalijo na poslovnem področju. Skozi osebno transformacijo sočasno rešujemo tudi poslovne izzive. Torej, iz tega razloga tudi pri svojem delu uporabljam starodavna znanja, povezana z najnovejšimi znanstvenimi dognanji, ali pa lahko temu rečemo odkriti. Tako, sedaj z vami z veseljem delim mojo izkušnjo. Ker sem odraščal v revni družini neizobraženih staršev, nisem imel kakšnih posebno dobrih izhodišč za uspeh v življenju, seveda. Vendar sem se kmalu začel zavedati naslednjega. Kot prvič, morda natančno ne vem, kaj hočem, vendar zagotovo vem, česa nočem. In že takrat sem dojel, da je to pol uspeha. Ne želim biti reven in neizobražen. Drugič, nihče ne bo delal in uspel namesto mene, temveč bom moral svoje življenje, lahko rečem tudi svojo usodo, vzeti v svoje roke. Tretjič, v sebi sem močno čutil, da sem rojen za nekaj večjega, kot pa življenje preživeti v revščini. Zato sem že pri 7 letih začel opravljati določena dela, opravila, da sem lahko kaj zaslužil. Na začetku sem seveda dobil kakšen bombonček, sčasoma pa tudi kakšen takratni dinar. Če vas bolj natančno zanima moja pot, si jo lahko preberete v knjižni uspešnici Bogatstvo je v nas. Link je v opisu. Kmalu se je zgodilo tisto, kar bi lahko simbolično imenoval, ko narediš korak k Bogu, jih on naredi 10 proti tebi. Nekako sem s seboj prinesel razmišljanje, da vsaka situacija v sebi nosi seme darila, pa čeprav to darilo ni ravno lepo zavito. In kaj se je zgodilo? Iz mesta smo se preselili na podeželje in sem 7. razred osnovne šole začel obiskovati, lahko bi rekli, na vasi, kjer me je čakalo veliko izzivov, ali pa lahko rečemo daril, ne? V mojem razredu so bili pretežno zdravi kmečki fantje, ki so vsakodnevno krepili mišice na kmetijah. Jaz pa kot mestna srajca, kot smo takrat temu rekli, pa nisem bil ravno kakšen primer mišičnjaka. Po vrhu sem bil povsem bel oziroma blond, sošolci pa v večini temnolasi, se pravi rjavi, črni. Tako, da sem še na tem področju bil bela ovca oziroma sem izstopal oziroma bil drugačen.
Že zelo kmalu sem bil tarča merjenja mišic in sem večinoma potegnil takratko, kar pomeni po domače, da sem bil zelo veliko krat tepen. Seveda si tega nisem želel in sem moral nekako narediti spremembo. Torej, razmišljal sem, če sem tepen, moram postati tako močan, da ne bom več. Torej, potrebujem moč, fizično moč, mišice in seveda naučiti se moram tepsti. Pa vendar sem imel zadržek, ker odkar pomnim za sebe, nisem mogel človeku skriviti lasu na glavi. K sreči je bil od moje mame brat, torej moj stric, najmlajši državni prvak v atletiki, precizneje metanju kladiva v bivši Jugoslaviji, kjer je takrat nekje po spominu živelo okrog 20 milijonov ljudi. Za razliko od Slovenije, kjer nas je danes samo 2 milijona. S tem hočem povedati, koliko je bil njegov dosežek zares velik. Eden od sestavnih delov njegovih treningov je bil dvigovanje uteži. Poleg tega je bil tudi mojster borilnih veščin. Na mojo željo in prošnjo se je zavzel za mene in me začel trenirati. Ker sem imel močen razlog, se pravi, zakaj bi treniral, da nam več tepen, v podjetniškem smislu rečemo temu, oziroma je zdaj na svet, da moraš imeti močan reason why, če rečem v angleščini, se pravi močen razlog, zakaj nekaj počneš, sem bil zelo motiviran in tudi rezultati so bili kmalu zelo očitni. Poleg vedno večjih mišic, se pravi moči in pa spretnosti v borilnih veščinah, je tudi moja samozavest začela vse bolj naraščati. To so opazili tudi sošolci in so me kmalu pustili na miru. Ali še več, nasprotno, prosili so me, če še njim dam kakšen športni nasvet. Ali so celo prišli k meni trenirati. No, če temu tako rečem, sem že takrat imel potem dober marketing, ker so potem v šoli govorili, veš, kako Boris dvigne, veš, kakšen je. Okay. Kar je pri tem najlepše, se nisem rabil dokazovati, se pravi pretepati in s tem tudi nisem nikogar poškodoval. Kasneje, ko so me sošolci iz osnovne šole začeli srečevati po srednji šoli, so že kar uvodoma, ko so me videli, rekli, wow, kakšen športnik si postal, ker se je res videl, da sem bil natreniran. Med vrsticami povedano, upam, da si pozabil, da sem te tepel, ker sedaj z lahkoto lahko poračunam z menoj za vse bolečine, ki sem ti jih prizadejal. Torej, moj stric je že nekje po 10. letu starosti postal moj prvi coach in popolnoma spremenil moj način življenja. Njegovo minulo delo se odraža skozi celo moje življenje. Namreč, kmalu sem s kolegom postal solastnik lastnega poslovnega objekta, sva ga zgradila, v katerem je bil sedež podjetja z različnimi dejavnostmi, vključno z enim izmed prvih fitness centrov v Sloveniji, o katerem so pisali tudi v sosednjih državah. Začel sem hoditi na razna športna tekmovanja, začel osvajati prve kolajne, pokale, diplome. Spoznal sem, kako zelo pomembna je hrana, tudi v poslovnem in življenjskem smislu. Kako pomemben je, da je pretok energije v našem telesu, kar je bistveno onemogočen, če jemo težko hrano, ampak o tem kdaj drugič. Torej, če je prava hrana, smo čim bolj senzitivni in smo lahko veliko bolj v stiku z svojo lastno intuicijo. Kasneje mi je športna disciplina pomagala, da sem preživel 3 diagnoze raka in izpeljal eno izmed zagotovo najtežjih zdravstvenih terapij na svetu, ki je trajala nekaj let. Zares sem imel močen reason why in pa močno disciplino. Vendar to je že druga zgodba. V tem videu sem želel poudariti, kako zelo neprecenljiv je bil za mene kvalitetni coach in kako ni naključje, da ta poklic sedaj s tako hvaležnostjo in notranjo močjo opravljam. V naslednji epizodi serije Coaching bom razkril skrivnost, kako priti do coacha, če tudi si ga finančno morda ne morete privoščiti. Je veliko lažje, kot se mislite. Če so vam tovrstni videi všeč, potem stisnite všeček in se prijavite na kanal Boris Vene ter kliknite na zvonček, da boste obveščeni,
ko bo novi video objavljen. Seveda bom tudi vesel kakšnega konstruktivnega komentarja. Srečno in se vidimo naslednjič. Hvala.